Mačky obětáno jutro. A pak je pa primérno zachovat ledno. Mačno pícha. Takhle počas máchamo proti tým bučeju. Pred leti še običajna blatna stezica. Danes pa že skoraj cesta. Tlakovana z robovi. Sanasa. Čisto v most pred vstopom oziroma pred usponom na Teng Boče. Tega le starega nisem nič podrl in še kar uporaben. Notranjost samostana Teng Boče. Najlepša hvala za vremeno. Končno. Eno jutro, ga vsi čakamo, tako ne, ko se spodob. Tudi tukaj na kitajsko stran, odlično zgleda. Prevroče, ne prehladno, čist primeren dan za hojo, tudi s primerno kuliso, zgoraj izgleda, močno piha, ampak mi smo še vedno v dolini, na toplem, super. Tar! O, grel za vodo. Lepa tapeta, kar skozi gledaš. Tle je takle velikani. Pa ne še božet. Ampak ga ni za potrebovati. Je v daljavi pozdrav Poli Makalu. Takole za danes bo dost. 5000 smo dosegali. Tele dve me skos lovita. Ta drugi so pa eno malenko zadej. Spod se preganajo. Takole. Za danes smo šiht naredili. Evo, na 5 juri opojejo, se niso normalni.
Če bo film, če bo film pot zdajle, garant. Takole nas je pričakalo čudovito jutro, ampak kot kaže, strahotno, vetrovno. Na našem pucanu so orang zastave, kar pomeni veter. Čudovito mrzlo jutro. Takole prihod v Čukung za naslednje 2-3 dni. How much? 500 euro. One picture 500. Two picture 1000 euro. And if you take 3 pictures, a little bit discount. Lak pa. Ne se zajebavat. Tiča un. Piha. Very nice. Very nice view. Eni takole, eni pa takole. To je ta prava klimatizacija. Ki je tak dolg čas, da drugega ni za početi.